Nezgode se dogajajo. Tiste majhne in tiste malce večje. Nezgode se zgodijo v hipu in nikoli nihče nanje ne računa. Morda za nezgodo nihče ni kriv, lahko se pripeti komurkoli ob katerikoli priložnosti. Najpogosteje pa, ko še sami ne veste, kako in kdaj. Ko gre za nezgode, posledice niso niti najmanj prijetne. Vendar se k sreči lahko pred posledicami nezgod zavarujete. Za primer invalidnosti, začasne nesposobnosti za delo, za kritje stroškov zdravljenja in zdravstvene nege, za primer tiste poslednje posledice. Nezgodno zavarovanje ne more preprečiti, da vas nezgoda ne bi doletela, če vam je usojena. K sreči pa lahko s polico nezgodnega zavarovanja grave, sebe in svoje najdražje zavarujete pred dodatnim finančnim bremenom, če nezgoda poseže v vaše življenje. Grave nezgoda. Ničesar ne prepustite na ključju.